Dobrodošli nazaj pri meni. Zdaj sem malo štrajkal, ma je bilo numelčku vsega preveč. In pol sem rekel, rajši numelčk pa štrajka in pridem poli nazaj, ne, razumeš. Pol, ko me malo bolj pa griješ, s tem začne se rompirati kojone, pa je toliko lepše, ko pridem nazaj, razumeš. V glavnem, nedelja, lepo sončno vreme, pri nas ne piha prav en kac niente zaenkrat. Piha malo. Malička, ko mora nujno pihati, razumeš? In kaj sem tev reči za ta nedeljski vloh? Oni dan mi piše ena buha revca, Ana od vas. Razumeš, ne bom poimensko, ko nekaj ne vem, kako se kliče, da sem prav iskren. Mi piše ona, da, kaj gleda moj vloh, je vendar zdaj, vendar, res pohruntala, kaj pomeni, kadar zakovnem šanta patata, razumeš? Tu je končno vana zdaj pohruntila in sem rekel, o porko, kdo bi si mislil, da, jo bo, da bo človeka tako razsvetlila, da bo doživo tako razsvetljenstvo, razumeš? Ko papa Giovanni Secondo, ti jo porko, razumeš? In vana je rekla, da do zdaj je mislila, da jaz zakunem sveti krompir. Kaj je Petruska? Prav točno. Ma ne, njej so buhi revci, so jo napali, a ne brici, ali ne vem, doprotočni zida brici, da jaz se s tem, ko rečem šanta patata, mislim, sveta perke kac bi jaz mislil tu? Če bi te zakunit sveta bi zakunil šanta ne vem. Zakaj bi rekel patata? Če krompir je svet, je krompir, dio porko. Kukorkoli ga narediš, je krompir, je zakon, razumeš? Mislim, ne me jeba, te bo hrevcu na pst, ko je misel, zdaj je misel, dokler mi ni meni pisala, je živela v zmoti. Porka putana, dejte no. Ne moreste kar tako na pst človeka, porko, treba prašati prvo umetnika, kaj je mislil s tem sporočilem. Razumeš? Ne moreš ti kar se, ne? In pri mi duši, da jaz iskreno, v 25, 27, koliko, ne vem, koliko let imam več. Nisem še videl, da bi človek uporabil besedo patata in mislil, ne, tisto, ne, ja, mislim, ki če, čuj tako, ne. Če je tisto patata, pa kje kac je momoški? Ka humor? Karin? Meni ni prav nič prijetno, če bi mi pupa rekla, če ji dam karotu. Ali pa kokomero. Porko ne. In meni tudi ni prijetno, da bi rekel, če mi da patatu. Boh, kaj bom še ljubil? Kaj sploh čendra? Bo kaj smo zmoteni? Ne stojte vi palamude se z mojimi fenami, jebevam boha. Razumem, sam dejte, no, porka putana troja. Ki, povejte vi meni, povejte, joj, se zmarija, šanta patata. Šanta patata. Ki jema patata luknjo? Poved mi, ki si ti pri porki jebi dobu prispodobo, da ima patata luknjo mi je podobna? Dej, poved mi, povedi, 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 ki jo porko z glavo vzit, bo bolj pomahalo. Šanta patata je ena taka lepa, nedolžna kletvica, ko poveličuje krimpir. Krimpir je pomembna stvar, da mi sveti, razumeš? Je pomemben, por, del. Že leta, ne? Ja, leta. So ljudje imeli krimpir, je bil vreden zlata, razumeš? To je pomembna stvar. Homol je pomemben. In za vehane je tudi pomemben. Čeprav jaz sem šel prav malo raziskovat in vehani vredno ne vejo par stvari, ne? Samo da veste, vi vehani, ko ne pobivaste živih biti, vi krompir, ki ga kupiš biti, on je še živ, on živi še doma in ti, ko ga zrežeš in vržeš v kazico, on je živ, ti ga vržeš živha, to je mučenje živha bitja direktno. Ko v srednjem veki mučenje z horku vado, a pa z volem vrelem, pa misli, kako bi bilo, ko ti greš živ v vrelo vado, prekleti, prasc, vam buje hirase, dol v špajzi, se trudi, vaste živ, ne, vam ha zreže, ha vrže v vrelo vole. In še en fun fact. Mi ljudje smo v bistvu vsi en krompir. Zato, ki jemo precej podobno, podobno imamo podobno
Imamo podobno sestavo telesa, smo 80% vode in 20% drugih hustlerji. Zdaj človek, ne vem kako je, ki mene zanima biologija, pero je tam tam. Sem hvišen, da je tam tam, večina vode, ne? Plus krmpir nema možgano, ljudje, kar vidimo v zadnje leti, tudi ne. Tako da, v bistvu ljudje enako krmpir, ko je oni rek, ljudje enako drek, je ljudje tudi enako krmpir. Čeprav krmpir je bojši, ki ljudje. Naredi več dobrega. Jebe, tipo, sem spil lih kafe. Forca Juve. Tako, samo toliko, da smo razčistili. Šanta patata je šanta patata. Patata je krompir. Ne čuča, ne motor, ne hiša, ne oblak, nima druga pomena. Patata, pantata, šanta, šanta. Dobro, samo gledajte se, da mi ne bo slučajno še kakšen pisal kakšne take voslerije. Zust. Ki bom, ko me bo znervoziralo, bo fraj. Panda, bodite pridni, uživajte tu nedeljo, petek je na sunce, če še niste, in ostanite v cvetju. O, šanta, šanta patata, šanta, šanta patata, šanta patata, pizda, šanta patata, to bi lahko jaz naredil eno majco, si šanta patata, kakšen tak dober dizajn, šanta patata. Dobra ideja, dobra ideja, ja, dobra ideja. Thank you.